un limo, ordinar, chestiile de astea, poți să scenă pe femeie, prieteni doresc să fie niște favole, tore, dupăr dan, danis, nu se ducă zbrale, n-o clopă să ne pridighi, moja e mea ocea, ocea, să ne crișchi, tore, danis, să mă spucliță sem, da, spre govorim în neca beset, o nași, n-ai tam lași, ja, nași, n-ai tam lași. Opazi sem, da, po zadnih incidenti v drugih državah, vedno manj otrok obiskuje verouk. Moram vam povedati, jaz s tem nimam nič. Mogoče zgledam zelo sumljivo, seveda, saj sem oče. Oče vseh ljudi, oziroma vse našega kraja. Zakaj? Ne vem. Tako so me imenovali. Torej, zgledam sumljivo, saj sem župnik. Župniki živimo brez žena, saj veste, dobro, kuharca. Pa, ona stara gospa, ko vedno bere besedilo pri sveti maši, tisto so samo prijateljice, ki me obiskujejo vsake toliko časa, da spregovorimo kako besedo ali dve. Ja, ja, seveda. Dobro, glede otrok, tako se mu pogovorili starši. Zakaj ne hodijo več otroci k verouku? Zdaj sta samo še dve punčki in trije fantki. Zakaj? Ne vem. Jaz nimam intimnih odnosov z vašimi otroci in tudi jih ne nameravam imeti. Zakaj? Ne morem. Zakaj? Sem impotenten. Ja, ja, moram povedati. Oprosti Bog, ampak to sem mogel povedati. Smo v cerkvi, kjer seveda lahko spregovorimo o vsakdanjih težavah. Tudi župniki jih imamo, seveda jih imamo. Tudi vi jih imate. Prosim, če hoče katera gospa ali pa gospodična se spovedati, imam po maši oziroma po sestanku, imam seveda spoved. Kdo hoče, se mi lahko pridruži. Sem vedno na voljo, kakor hočete. Pokore niso celo stroge, so samo tri zdrave Marije in en oče naš, seveda odvisno od greha. Imamo tudi prav poseben popust, če seveda povete tri grehe, vam štiri odpustimo. Torej, dobite kredit na dodaten greh, ki ga seveda lahko koristite še isti dan. Zvečer, mogoče z možem, seveda. Samo prosim, ne id predaleč. Smo že imeli probleme, ko so me klicali ob polnoči, da sem prišel dati poslednje maziljenje. Hvala, prosim, to je bilo za spoved. Torej, danes seveda smo se zbrali prav posebej za otroke. Dobro, kje so otroci danes, ne vem, zunaj se igrajo. Seveda, je z njimi Nuna. Nuša. Ja, Nuša. Tista prijazna mala ženička, ki kome hodi. Ja, drugih Nun nimamo, žal, vete. So vse pobegle, ne vem zakaj. Ampak, ponavadi, ko pride gospa, tista, ko bere berila, tista gospa ponavadi pride in drugi dani več dobene ni nas pregled. Se pa čudim, da vedno nekaj prekopani grobovi so zalej na pokopališču. Vedno več. Me pa res čudi, zakaj? Torej, ja, zakaj sploh otroci ne hodijo k verouku? Jaz nisem kriv, žal. Prosim, če imate kakšne koli podatke, zakaj ne hodijo, bi lepo prosil, da se dobimo jutri zvečer v spovednici in mi zaupate. Začnem ob 9. Jutri žal ne bo popusto in ne kredito, tako da danes izkoristite, koliko še lahko. Dobro. Torej, danes bomo zaključili z tem sestankom. Hvala za vaš obisk. Zmolimo še en oče naš ali pa angel varuh, kaj znate, seveda. Ni potrebe, imate kredit, če grete seveda spovednico potem. Torej, gremo oče naš, ki se ne vezi, torej, amen, zaključili smo današnjim sestankom. Hvala in pridružite se še naslednjič, kajti takrat bomo obdelali temo
Zakaj ata ne sme v spalnico, ko pride domov pijan? Prosim, hvala in se vidimo naslednjič. Sestra Nuna, sestra Nuša, a bote pospremili gospe ven iz cerkve? Samo prosim, pazite svoj kolk. Dobro, veste, da je še rešile zbil prejšnji teden tukaj. Dobro, pa lep pozdrav sem tudi vam pred TV sprejemniki. Nasvidenje.